Zadnjo sredo v marcu 2018 so v čitalnici Splošne knjižnice Slovenske Konjice ob 18. uri bile na vrsti že devetič pravljice za odrasle. Pripovedovanje zgodb in pravljic je nekaj, kar človeštvo povezuje že od nekdaj. Pravljice poznajo vse kulture, iz zakladnice ljudskega pripovedništva črpajo vsi narodi. V Slovenskih Konjicah so zgodbe pripovedovali knjižničarji iz sosednjih knjižnic. Iz Mariborske knjižnice sta prišli v goste Agica Kovše in Monika Črmelj. Bilo je veliko prostrano polje. Na tem polju so rasle zeljne glave. Na sočni zeljni glavi je živelo veliko polžev. Ti polži so za svojimi hišicami na hrbtu počasi lezli iz lista na list. Iskali so take zelo krhke liste, ker takšni so najslajši. In nekega dne je mali polž rekel svojemu očetu: "Veš, očka, ko bom velik, bi rad imel največjo hišo na svetu." Očka malo pomisli, pa bil je tudi najpametnejši polž, takole slučajno med polži, mu je rekel: "Veš, sinko, samo ne vem, če je to pametno. Včasih nam male stvari bolje služijo kot velike." In da bi ga prepričal, da je res tako, sta se takole malo usedla, pa mu je očka povedal pravljico. "Veš, nekoč je bil prav takšen polž kot ti. In svojemu očetu je nekega dne rekel, da ko bo velik, želi imeti največjo hišo na svetu." Ampak očka mu je povedal, da to ni pametno in da nam male stvari včasih bolje služijo. Povedal mu je tudi, da je bolje, da skrbi, da hiška ostane majhna in da bo vedno pospravljena. Ampak veste, tega polžka se ni dalo prepričati. Ta polž si je neizmerno želel res največjo hišo na svetu. In veste, če si nekaj zelo, zelo močno želimo, se nam to tudi lahko uresniči. In polžek se je postavil v pod senco velikega zeljnega lista. In samo razmišljal in razmišljal in želel, da njegova hiša prične rasti. In hiša je začela rasti. In je rasla in rasla in vsi polži v zeljni glavi so že rekli: "Ha, pa se tvoja hiša je že zdaj največja." Ampak polže še ni bil zadovoljen. In hiša je rasla in rasla. Bila je že velika kot buča na polju. Ampak polž še ni bil zadovoljen. Hotel je resnično največjo in tudi najlepšo hišo na svetu. In potem so iz hiške izrasli takšni šiljasti izrazki. Psi s polžki so se že čudili, kakšna posebna hiša je to. Ampak polžek še vedno ni bil zadovoljen. Želel je še večjo in najlepšo hišo na svetu. Pa se je hiška obarvala s prelepimi cvetličnimi barvami. In ko so takole nekega dne, takole mimo prileteli metulji, so rekli: "Kaj pa je to? Kaj je to kakšna katedrala? Ali je to kakšen cirkus? Kaj ti česa tako lepega še nikoli niso videli." In tudi žabe, ki so takole priskakljale mimo, ker jih je pot nesla do ribnika, so se ustavile, občudovale in govorile: "Kaj takega, čisto navaden polžek, pa na hrbtu nosi takšno izjemno lepoto." In ko je polžek, veste, vse to slišal, je vedel, da zdaj pa ima resnično največjo in najlepšo hišo na svetu. In bil je neizmerno zadovoljen in srečen. Pa se je nekega dne zgodilo, da so polži pojedli vso listje na zeljni glavi.
Ostali so samo še suhi štrcni. Ostali božji so se preselili na drugo zemljo glavo. Bož za največjo hišo na svetu in najlepšo hišo na svetu pa se ni mogel premakniti. Njegova hiška je bila znatno pretežka. Pa je ostal sam. Ostal je brez hrane in njegova lakota se je večala in večala. Naposled se je zrušila tudi njegova najlepša in največja hiša na svetu. In od malega polška ni ostalo ničesar. Tako se je končala zgodba, ki jo je očka povedal svojemu sinku Polžu. Ko je to mali Polžek slišal, veste, je bil zelo žalosten. Ker solze je zadrževal, pa je malo pomislil, pa rekel, nič ne bom imel največje in največje, najlepše hiše na svetu. Pazil bom, da bo ostala majhna. Kajti, ko bom velik, bo z malo hiško lahko potoval po svetu. In res se je tako zgodilo. Polž je odrastel in se je tako le lahkotno in z dobro voljo odpravil po svetu. In opazoval vse lepote narave. Tam je zagledal listje, ki je migalo po vetru. Opazoval je ob soncu kristalno roso na travi. Tam je bil bor v senci čipkaste praproda. In bil je zelo, zelo zadovoljen. In veste, če ga je kdarkoli kdo vprašal, zakaj ima malo hiško, je vsakemu takoj povedal zgodbo, ki jo nikoli ni pozabil. Zgodbo o največji hiši na svetu. In veste, vsi, ki slišijo to zgodbo, si zapomnijo, da nam včasih majhne stvari bolje služijo kot velike in da se počasi daleč pride. Hvala lepa. Iz pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota je pripovedovala Vesna Radovanovič. Iz knjižnice Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica je zbrane poslušalce svojo zgodbo povabila Darja Plavčak. Gostiteljica Splošna knjižnica Slovenske Konjice je za pripovedovalca zanimive zgodbe izbrala Marka Bezenška. Za glasbeno spremljavo na kitari je poskrbel Kristjan Koželj, knjižničar, igralec in pesnik. Bila je temna noč, po cesti hodil sem sam, no ja priznam, čeprav me mal je sram, bil sem pijan. Za mano bil je res naporen dan, saj bili smo ravno sredi pasji dni. Najenkrat sta pred mano se pojavila dva psa, en velik buldog in pa čisto mehna pudelca. Dejali boste kaj za vraga, skuški zdaj težim ljudje, ta buldog je zapel, ko pa še pudelca za njim takole. Pom, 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 in ona para, beba, beba, beba. Pom, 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 in ona para, beba, beba, je, je. Nekoč so se ob dolgih zimskih večerih kratkočasili s pripovedovanjem zgodb. Pet pripovedovalcev, vsak s svojo izbrano zgodbo in osebnim načinom pripovedovanja, je tokrat ogrelo in razgibalo domišljijo obiskovalcem na konjiškem pravličnem večeru za odrasle, ki so zagotovo preživeli bogat kulturni večer.